Hele, krompirčki moji, dobrodošli na mojem kanalu. Sem Špela, prehranska svetovalka za celostno rastlinsko prehrano in danes bomo govorili o, naprej govorimo o dietah oziroma o pristopih k hujšanju, ki niso najbolj optimalni in danes bomo govorili o tem, zakaj ne priporočam posta. Ja, prav ste slišali, zelo veliko ljudi priporoča post kot nekaj dobrega, ampak jaz za potrebe hujšanja, zgubljanja telesne teže in na splošno tudi za zdravje in te stvari ne priporočam posta in vam bom tudi razložila, zakaj. Zdaj, koristi posta, ki jih vsi omenjajo, so boljše počutje, več energije, izboljšanje simptomov razno raznih bolezni in te stvari in s tem se definitivno strinjam, da pride do tega, ampak moramo se vprašati, zakaj pride do tega, oziroma moramo se vprašati v osnovi, zakaj pride do recimo kroničnih obolenj in takih stvari. In moje mnenje, glede na to, kar sem pač doštudirala do zdaj oziroma na vse to, kar sem preučila, je, da kronične degenerativne bolezni oziroma neka stanja, ki nastanejo, nastanejo predvsem zaradi tega, ker človek ponavlja škodljivo dejanje dan z dnem. Se pravi recimo, ne vem, pljuča umazana od katrana ne bojo nastale zaradi tega, ker si ti skadil en cigaret, ampak zaradi tega, ker si kadil redno dan za dnem po več cigaretov na dan. Se pravi, si vsak dan svojim pljučem delal poškodbo dan za dnem in potem, ne vem, kasneje, ko so se pljuča dosti zapackala ali kakorkoli, je prišlo do, ne vem, degeneracije celic pa tam do pljučnega raka, lahko je prišlo do kroničnega kašlja in taki stvari, ne. In edini način, da se bo človek ozdravil tega je, da preneha z vzrokom poškodbe. To je prva stvar, se pravi, da preneha s kajenjem, ne. In podobno je pri postu in njegovih koristih, ne. Če so ljudje zboleli za diabetesom tipa 2, recimo, ker so jedli preveč mesa, mlečnih izdelkov, kar lahko pogledate recimo v mojih videih, ali pa če so dobili srčno-žilno bolezen iz istih razlogov, a ne, se pravi, če so redno uživali hrano, ki povzroča, bom rekla, poškodbe ožilja in povzroča kalcinacijo ožilja in tvorjenje plakov, je prva in glavna stvar, ki jo morajo narediti, da umaknejo vzrok te poškodbe. In pri postih, a ne, se pravi, pri vodnem, sočnem postu ali kakorkoli, gre za to, da ljudje umaknejo, recimo, primer, ne vem, meso, mlečne izdelke, jajca oziroma, da pijejo samo vodo. In je logično, ne, da če si ti prej si jedel svašta, potem si pa pač šel na post, a ne, kjer nisi več jedel teh stvari, ki ti povzročajo poškodbo, je definitivno logično, da se ti bo stanje na postu izboljšalo, kar se tega tiče, ne. Ampak kar pa tukaj ne povejo oziroma kar ne pride tukaj, ne do izraza, ampak kar se ne pove, kaj se s človekom dogaja po postu. Problem je v tem, da vaše telo post zaznava enako kot stradanje. Pač prej je bila hrana, potem pa ko vi greste na post, pa hrane več ni. In telo se temu primerno kasneje tudi odzove, a ne? In sicer telo pač spremeni svoj presnovni proces iz presnavljanja glukoze za energijo, gre v ketozo in potem seveda za energijo uporablja maščobe, pa nekaj za energijo uporablja, nekaj malega tudi uporablja mišične mase, ker pač iz maščobe ne morete tvoriti glukoze, glukoza je pa nujno potrebna za delovanje nekaterih delov telesa, nekaterih delov možganov in tako dalje. In se pravi, telo naredi to in zmanjša apetit za to, da bi pač dokler ne bi prišli do hrane, da bi lahko čim dlje zdržali pri življenju, ne. In potem vi na tem vodnem postu ustrajate, ne vem, teden, dva, tri ali kakor pač že, a ne. In to je ogromen kalorijski deficit za telo. To je ogromno obdobje brez hrane. To je lahko recimo, če imate na teden potrebo po kalorijah recimo 17 tisoč kalorij, a ne. In če vi en teden se pustite, ste šli v minus za 16 tisoč kalorij. A ne, to je veliko, to je v bistvu več kot 2 kg vaše telesne maščobe, a ne. Če ste na postu še en teden, je to 4 kg vaše telesne maščobe, a ne. In težava je v tem, da vaše telo, ko mu vi odtegnete hrano, vidi, a ne, na začetku deluje po starih principih, se pravi po stari presnovi, a ne. In pa
dojame telo, da to ne bo šlo tako naprej, ker če bo deloval po stari presnovi, enostavno ne bo preživo, ker bo vas enostavno zmanjka, ker se boste pojedli samega sebe, a ne, za energijo. In potem mora telo prilagoditi procese v telesu. Se pravi, ščitnico, ki je odgovorna za presnovo telesa, zmanjša izločanje, ščitnica zmanjša izločanje svojih hormonov T3 in T4, zato da se presnova upočasni, da telo z manjšo hitrostjo porablja energijo. Ne? In problem je v tem, da ko vi začnete nazaj jesti, se po postu vklopi tako imenovana postervacijska lakota. To je ogromna lakota, ko si želite pojesti vse, kar vidite, pa še več, ker vaše telo želi nadoknaditi tisto, kar ste vi izgubili. Ampak težava je v tem, ker je telo prej upočasnilo presnovo, se boste vi po postu prekomerno zredili in dobili boste tako mehko vlogo, koliko kar sem jaz dobila, ker sem šla v olin, ker sem ugotovila, da sem po nesreč na redni bazi zaužívala premalo kalorij. In problem je v tem, da ljudje tega ne razumejo. Če bi ljudje razumeli, kaj post tebi naredi dolgoročno ali pa kaj se s tabo zgodi po postu, se večina ljudi ne bi odločila za vodni post ali pa za sočni, ne? Ker tudi pri soku je problem. Sok sicer ima kalorije, ne? Ampak sok ima recimo, ne vem, 500 kalorij, primer, ima liter soka. Ne? In ponavadi, kadar se delajo te sočni posti, se ljudem da neke omejitve glede teh sokov. Ne vem, lahko piješ maks 3 litre soka na dan ali pa nekaj tazga, se pravi spet spravi svoje telo v precejšen deficit. A ne? Če ti popiješ 3 litre soka, ki ima 500 kalorij, liter soka na dan, potem ti greš v bistvu za 1000, kot ženska, recimo greš za 1000 kalorij v minus vsak dan. To pomeni, znotraj enega tedna je to 7000 kalorij minusa. To je 1 kila maščobe. Ampak to je tudi alarm za telo, da opa, neki tale človek dela z nami in nam daje veliko manj hrane, kot smo jo mi vajeni za vse procese. Se moramo prilagoditi. In točno to telo naredi, ne? Zmanjša recimo produkcijo toplotne energije in zato vas zebe na teh postih. Pač se pravim, nimate toliko želje potem, da bi zdaj ful neki se gibali. No ja, če se vam pol adrenalin vklop ali pa take stvari, potem imate željo, da bi se gibali. Ampak hočem reči, problem je v tem, da vi s posti telo navajate na manjko kalorij. In potem se mora telo temu primerno odzvati na ta način, da začne kopičiti kasneje, po obdobju lakote, začne kopičiti maščobe, ker on ne ve, kdaj boste vi spet jedli, oziroma on ne ve, koliko mu boste vi prvošili hrane. A ne? In enostavno pač zaradi tega mora v bistvu vklopiti te preživetvene mehanizme. In v bistvu maščoba, ki se vam nabere, je preživetveni mehanizem. Je v bistvu odpor telesa proti temu, kar mu vi delate. A ne? In če pač vi želite, da vam telo zaupa, da postanete mišičasti, ne samo obloženi, mu morate konstantno dovajati dovolj hrane, da se on pač počuti varnega, da lahko spet se poveča produkcija ščitničnih hormonov v ščitnici in da potem se vaša presnova uredi, da se vam mišična masa poveča, ker mišična masa je večji porabnik energije, ne? In da potem vi lahko postopoma in počasi izgubite tisto maščobo, ki ste si jo nabrali pač zaradi stradanja, po domač povedano. Tako da glavna korist posta ni sam post, ni to ta odsotnost hrane, ampak je odsotnost napačne hrane. Tako da jaz bi vam svetovala, da če imate kakršnekoli težave, ne vem, srčno-žilne bolezni, debelost, razne te stvari, da se rajši poslužite sistemov prehranjevanja, ki preverjeno delujejo, ki preverjeno obrnejo potek teh bolezni. Recimo eden od teh principov je Caldwell-Eselstyn, Eselstinova dieta, se pravi s celostno rastlinsko prehrano, brez semen, brez oreščkov in brez olj, ki obrne potek srčno-žilne bolezni, je pa vsem zadostno kalorična, ne, in ne boste svoji presnovi škodili s to prehrano. Ne. Tako da definitivno si preštudirajte knjigo Preprečite in ozdravite srčno-žilne bolezni. Enako velja za diabetes tipa 2. Poglejte si, mislim, da je knjiga Pozdravite diabetes ali nekaj tazga doktora Nila Bernarda. Skratka, kaj hočem povedati je, dejte to s hrano reši, ker se da, ker
odsotnost hrane povzroči preveč enih negativnih posledic na vašo presnovo, na vaš metabolizem in jaz se pač tega ne bi šla na vaše mesto. Tako da ja, to je to, kar si mislim o postih. Če želite jesti zdravo, živeti zdravo in se dobro počutiti in pri tem tudi pač normalno jesti, ne biti lačni, vam priporočam, da si omislite komplet mojih e-knjig. Imate spodaj na povezavi link. To so e-knjige, ki vam točno povejo, katero hrano kupiti, kako jo pripraviti, kako jesti, kako kombinirati hrano med sabo, da se bo optimalno dobro prebavila. Recepte imate noter, nakupovalne sezname, določene nasvete in namige, pa tudi razlage, zakaj določena hrana ni to primerna za ljudi, kakor druga, tako da ste popolnoma opremljeni za novo potovanje. In pa imamo tudi še eno kuharico na naši spletni strani in sicer brezgrešne jedi, super za vse začetnike, ki se naučite, kako delati svoje kruhke, falafle, tortilje, razne pite, pa ful, ful enostavni so recepti, no. Tako da zelo priporočam. Skratka, če imate glede teh postov pa teh zadev kakšen komentar, vprašanje, karkoli, napišite spodaj. To je bilo to z moje strani. Se slišimo naslednjič.